Dragi brati in sestre v Kristusu, lepo pozdravljeni ponovno v oddaji Pričevalci vere. Z nami je tokrat Majda Ganziti, laik, pa te prosim, najprej te lepo pozdravljam. Pozdravljen. Da si prišla k nam v oddajo, pa te prosim, če se lahko predstaviš v 5 stavkih. Zame kot za žensko je to zelo težko, da se predstavim v 5 stavkih. Ampak morda bi lahko predstavila mojo življenjsko pot v enem odlomku iz Izaije, 49. poglavja, kjer govori o človekovi stiski, pravzaprav o človeku, ki doživlja stisko in Boga kot nekaj oddaljenega. Boga, tako kot sem ga doživljala jaz. To je bil Bog, ki je sicer bil, je vedel zame, ampak jaz sem bila samo eden izmed številnih zapisov na njegovem računalniku, in on se ni zanimal zame. In potem Božji namig, ko pravi v Izaijo, ne, pravi, Gospod je daleč, ampak potem pravi, mar more mati pozabiti svojega otroka? Pa tudi, če bi te ona pozabila, jaz te nikoli ne pozabim. In tako je tudi meni Bog dal namig, da je z mano, čeravno jaz tega ne čutim. Ker ljudje si veliko krat pač mislimo, da smo mi tisti, ki iščemo Boga. V resnici je Bog tisti, ki išče nas, ki išče poti do nas, zato da bi nam lahko dal tisto, kar nam je pripravo. In zapisal je v Izaiji tudi čudovit stavek, pravi, na obe dlani sem zapisal tvoje ime, da ga imam vedno pred sabo. Bog, ki je s teboj. Govoriš zelo prepričljivo, bi rekel, kot da ga poznaš osebno, ne samo iz Božje besede. Ja, tako je. Kot sem rekla, nekoč mi je bil Bog zelo, zelo daleč. In takrat je bilo hrepenenje mojega srca popolnoma nepotešeno. Iskala sem na 100 naslovih, ne vem, poizkušala sem v ezoteriki, poizkušala sem v Tezeju, ampak nekako ni bilo tiste odrešitve, ki sem jaz pričakovala. Mislim, človek ni rojen zato, da bo hodil žalosten po svetu pa nepotešen, ampak zato, da hodi vedno z radostjo v svojem srcu. To sem nekako čutila in sem to iskala. Ampak v tistem svojem iskanju sem tudi zabredla. Zaradi tega bi rada morda, če dovoliš, na začetku rekla nekaj, kar se tiče besede, ki nas nagovarja iz Svetega pisma, ki je zame najčudovitejše ljubezensko pismo, ki ga je kdajkoli kdo napisal, je pa morate priznati tudi najdaljše. Verjetno tako dolgega ljubezenskega pisma nihče ni napisal nikomor. In Bog ljubi vsakega iskalca, to vemo, ne. Pravi že tudi, da ko nekdo, ki se spreobrne, pride v nebesa, ne, se v nebesa bolj veselijo kot nad 99 odrešenimi. Zakaj? Zato, ker tisti so že tak ali tak v Božjem objemu in so odrešeni. Če pa nekdo, ki se spreobrne, pride, ne, to je radost, to je veselje, kot da si našel nekaj, kar si za stalno izgubil, zgodba izgubljenega sina. In vsi ti iskalci, moram reči, da so ostali zapisani v ljubezni mojega srca. Jaz imam rada prav vse iskalce, tudi tiste, s katerimi sem skupaj blodila po ezoteriki. Ne, in v našem življenju se nam rado dogaja, tudi jaz nisem izjema, se mi je dogajalo, da sem včasih obsojala ljudi, ne dejanja. Ne. In zaradi tega imamo lepe prilike iz Svetega pisma, ko Jezus pravi, kdor je brez greha, naj prvi vrže kamen. To povem samo zato, da ne bi bilo negativnih čustev v nas do tistih, ki so bili iskalci in so blodili. Ne. Tako da, iskanje je pravzaprav v nekem smislu odpiranje, ampak tam, kjer Bog daje milosti, tudi hudič pristavi svoj lonček. To se pravi, lahko iščeš Boga po svojem notranjem nagibu, ampak če nimaš dovolj duha razločevanja, to, kar smo mi včasih rekli, ko smo bili mali, smo se v šoli učili oziroma pri veruku, da ima vsak človek v svojem srcu kot nek zvonček, ki ga opozarja na tisto, kar je dobro in kar je slabo. In ker pač na naši poti veliko krat zaidemo, se lahko zgodi, da se oddaljimo od tiste poti, ki je pot k Bogu. In tako se je dogodilo tudi meni. Jaz sem pravzaprav rojena v krščanski družini. In jaz sem zelo hvaležna moji babici in moji mami. Mojo babico, pri nas pravzaprav nikako molitev v družini ni bila doma. Ampak
redno pa večerna molitev, sveti angeli in tako dalje. In zelo lepe spomine in hvaležnost ohranjam na mojo mamo, ki je vsako jutro, ko smo odhajali od doma, nas je vsako jutro pokrižala. In jaz sem prepričana, da je ta njen blagoslov tudi veliko pomenil v mojem življenju, ne, da me je Bog varoval. No in tako so prišla leta iskanja, ker vemo tam po 30-ih, ne, začnemo nekako ugotavljati, da morda v življenju nismo dosegli tega, kar bi si želeli. In tako sem tudi jaz začela iskati. In ko sem začela iskati v cerkvi, se mi je ponudil še lonček ezoterike. In ker v cerkvi nisem našla tistega, čemu pravi sveto pismo, tudi darovi, božji darovi, karizmatika in tako dalje, mi je cerkva bila pravzaprav nekaj dolgočasnega, nisem bila navdušena za molitev, dokler ni prišla bolezen. Ko je bila moja hči majhna in ko je šla v vrtec, je začela zbolevati. In takrat sem jaz pri mojih krepkih proti 40-im že prosila mojo mamo, da me je začela učiti rožni venec. Jaz sem znala moliti Oče naš, pa zdravo Marijo, rožnega venca nisem poznala. In potem vsako jutro, ko sem šla v službo, sem imela v žepu rožni venec na avtobusu in sem molila rožni venec. In potem so se začele stvari odpirati. Ampak nekoč sem slišala neko reklamo o nekih znanjih in sposobnostih, ki jih ljudje ne poznamo in škoda, da jih zametujemo. In seveda, jaz nisem hotela tega spustiti iz svojih rok, ker sem iskala nekaj več in sem se tako napotila v tole društvo bioenergetikov in radiestezistov. Se pravi, si se spreobrnila iz katoliške na neko drugo pot, ne? Prej ja, si omenila neko spreobrnenje pa smislu, da v bistvu nisi imela zakramentov, ker na telju bi prosila. Ja, imela sem zakramente, ampak jaz sem bila pri maši, pa sem poslušala evangelij, ampak evangelij ni bil zame Božji nagovor zame, ne. Recimo, če gledamo samo Markove evangelije, to je čudovita stvar, ko vidimo, kaj je Bog delal na zemlji, ne. In potem tudi pove, recimo, kakšno nalogo in kakšno poslanstvo je dal svojim učencem, ne. Pravi, ko pošle 12 tere, pa 72 tere in tako dalje, ne. Pravi, naroča, da se moli za bolnike. Ne, pravi, pojdite, ne, oznanjajte Božjo besedo, ozdravljajte, osvobajajte in tako dalje. Ne. To je bila zame beseda, ki je bila zame mrtva, ker meni ni bilo duha, ker meni ni deloval sveti duh. Ne, in potem sem jaz seveda v ezoteriki iskala nekaj več. In ko sem se srečala tam z nenavadnimi stvarmi, že takoj v začetku, ne, so začeli govoriti o neki kozmični energiji in univerzalni energiji. In takrat so me se rekli, sem rekla, poslušajte, jaz poznam energijo vetra, pa energijo vode in tako dalje, poznam električno energijo, mehansko energijo, kaj pa je to kozmična energija, ne? In potem mi je povedala tista, ki je bila vodja, ne, Bog ji da je dobro, mi je rekla tako zviška, ja, veš, ti, ki si kristjanka, ne, in Bog me odpusti, kakšna kristjanka sem bila takrat, ne, kristjanka brez trdne vere, ne. Sem vedela, da Bog je, ampak to ni krščanstvo. Krščanstvo je živeti svojo vero, ne. Je rekla, ja, veš, ti, ki si kristjanka, zate je to Božja energija, ne. Sem rekla, ampak zame sta dve Božje energije, ne, to je Božja energija in satanska, ne. Ja, ne, to je Božja energija, veš, to je energija, ne, in tako dalje. No in potem sem se srečevala s vsem tem ovajanjem v to ezoteriko, ne. Ampak dogajale so se nenavadne stvari, ne. Bila je z mano moja sestra in pravzaprav je Bog meni dal mojo sestro v blagoslov. Ona je pa imela tako čuteče srce in je čutila, da tu nekaj ni vredo, ne. Jaz sem pa bila tako pokroviteljska do nje in sem je še rekla, veš kaj, če je tebe strah na teh srečanjih, smo sedeli dol v avtu, in pravim, veš kaj bomo pa mi dve molili. In smo zmolili, smo rekli, Gospod Jezus Kristus, hočema samo to, kar je tvoje, amen, Oče naš. In potem so šli na srečanje. In potem seveda tam nama ni uspevalo s tistimi čaro-lalijami, ne, ki so jih tam izvajali. Ne. Smo bili med ta slabšimi učenci, pa še naj ena tolažila, rekla, ja, saj bo, saj bo. In potem se je začelo dogajati, ne. Smo imeli meditacijo. Sem rekla, kakšno meditacijo? Ja, odpiranje Bogu, ne. Ampak takrat, če nisem vedela, da je krščanski Bog osebni Bog in da Boga moraš poimenovati,
Ne rečeš, moraš reči samo molim Bogu. Ne, Jezusu Kristusu. Ne. Tudi Satan je Bog. Ne. Tudi on se imenuje Boga. Ne. In seveda na teh meditacijah ne, je bilo neke vrste odpiranje. Ne. In potem, kaj se je meni dogajalo? Ne. Ona nas vodi, ne, v pod neko drevo, jaz ne moram pod 300 drevo, jaz grem pod drugo drevo. Jaz nisem vedela, kaj se je tam na teh meditacijah dogajalo, ne? Da so to bili pravzaprav posegi ezoterikov v tvojo najglobjo notranjost. Jaz se tega nisem zavedala. Ne? In potem nas vodi po nekem, ob nekem potoku, tako in zdaj pojdite v ta tolmunček in se tukaj okoplite. Ampak čudo, jaz sem rekla, Gospod, pomagaj mi, da se očistim, in jaz nisem mogla v tisti tolmun, ne, malo je bilo čudno. Sem mislila, dobro, gremo dalje, ne. Prijemo v neko hišo, ne, kak te lepo dobijo na limance, ne. V neko hišo in pravi, v tej hiši bosta dva stola, eden fotelj in eden navadni stol. Na navadni stol sedi ti, v fotelj bo pa prišel angel varuh. In jaz se tak veselim, o, angel varuh, pridi, vsi drugi se že veselijo, skoraj razen najo sestro, ne, pa mogoče še kdo. Ne, kako jih je obiskal angel varuh, mene pa nič, ne. In potem jaz utihnem in se naenkrat pred mano pojavi neka oseba. In jaz rečem, o, Gospod, hvala ti, angel varuh, da si prišel. Tista oseba zgine. Ja, čudni angel varuh, kaj je zdaj to, ne. Jaz, ko hočem klicati angel varuh izgine. No in potem tak dalje, ne, v neko hišo, kjer te hočejo totalno zapreti in te imeti zase, ti pošljajo duhovnega vodjo. Ne. In kot duhovni vodja, na primer, se je moji sestri predstavila ravno voditeljca iz tega društva. Ne. In moja sestra jo je gladko zavrnila. Ne. Do mene pa ni mogo priti, ne. So nam razlagali, ja, zdaj se spušča k tebi lift in potem liftu prihaja tvoj duhovni vodja. Ne. In ko se tisti lift spusti, jaz zagledam mnoge človeka, ne, kako prihajajo, ne, in potem rečem, Gospod, hvala ti za tvoje duhovno vodstvo. Lift zgine. Ja, pa dobro, kaj je zdaj to? Se pravi, ampak meni še vse eno takrat ni, pravzaprav nisem nekak razumela, da zdaj je pa že konec. Ne. Bog mi je dal milosti, da sem razumela, da če si z Bogom, da potem ne moreš biti z ezoteriko. Koliko let je pa, ali pa koliko časa je mogoče to trajalo, to iskanje? Iskanje? Potem... Ja, bi lahko rekla kar eno leto, ampak moje zaupanje je pa poglobil kdo? Neka gospa, ki je bila kristjanka, redno hodila na kor, prepevala, bila je moja sošolka iz srednješolskega veruka, ne? In ker je bila ona tam, sem jaz nje zaupala, sem mislila, dobro, ona pozna Boga in če je ona tam, tam straja, potem je pa mogoče to res Bog, mogoče z mano nekaj narobe. In potem me, ker je delala v zdravstvu, ne, sem jo prosila, če bi mi lahko pokazala, oziroma za ena zdravila, če bi mi lahko ugotovila, ali so ta zdravila primerna za mojo mamo. In ker so tukaj govorili, ne, da je to Božja energija, seveda, ko je ona vzela tisti svoj visek, ne, jaz sem mislila, o, Bog, pomagaj, sveti angel, lepo molim, ne, in visek stoji pri miru. Pa ona meni pravi, veš kaj, nocoj sem imela nočno, mogoče zaradi tega ne moram delati. In me naroči drugič. Ampak ko sem prišla drugič, sem pa bila že oprezna. In ko je ona začela, se pripravila, jaz začnem moliti, Oče naš. In potem mi reče, ni mogla delati. Je rekla, ne vem, kaj je s tabo, jaz ne moram delati, tudi tebi ne moram pomagati. Je rekla, ne vem, kaj se je dogajalo, ampak jaz sem pa vedela, kaj se je dogajalo. Ne. Se pravi, to sta dve nasprotni strani. To ni bila Božja energija, tako kot so meni razlagali, ampak je bilo nekaj čisto drugega. Ne. Tu sem se srečevala tudi z ezoteriko, ne. Z ezoteriko, z reinkarnacijo. Ne. In to so vse tako plastično in prepričljivo predstavljali, ne, kako da se človek pravzaprav ponovno vrača v življenje, čeprav sveto pismo govori jasno, ampak jaz nisem poznala takrat svetega pisma. Ne. Sveto pismo pravi jasno. V pismo Hebrejcem pravi tako. Človek živi enkrat, na to je sodba. Poglejte si pismo Hebrejcem. Na to je sodba. Nobene reinkarnacije. In če boste vprašali kakega poštenega guruja, ki bo res ostal verjetno tam, ne bo hodil po svetu okoli, zato ker tu ni njegovo področje, ampak je njegovo verovanje tam, bo vam povedal, da reinkarnacija tudi v njihovi veri ni nagrada. Pa ni nova priložnost, ampak je kazen. Mislim, vse ne more biti. Če bi se jaz spremenila v opico, mislim, da to ni nagrada za človeka, da bi živela v obliki neke nižje vrste in tako dalje in tako dalje. Ne? Kaj pa potem mogoče, da pridemo na ta del novega življenja z Jezusom, mogoče
Svetim duhom, bi rekel, neko tvoje ja? Ponovno odkritje, rojstvo. Ponovno rojstvo, ponovno odkritje katoliške cerkve, nekega zdravega nauka. Ja, k temu mi je pa pomagalo ravno eno srečanje pri ezoterkih, ne? Takrat sem pa naredila dokončno konec za srečanje z njimi. Ne? Molila sem še vedno za njih, tako kot zdaj molim, ampak povabili so nekega maga, ne? In ti si se ukvarjal z bioenergijo, radiestezijo, kristaloterapijo, ne vem, kaj vse ni počel. In potem nam je razlagal in rekel, zdaj vam bom pa povedal, kako sem jaz rešil mojega otroka. In je pripovedoval, moj otrok je imel približno 10 let, ne vem, 9, 10, 12. In rekel, in jaz grem po ulici in vidim, kako prihaja nasproti meni deček približno 10 let. In jaz v svoji notranjosti slišim, da bo moj sin umrl, da ga bo povozil avto do smrti. In on pripoveduje. In potem sem rekel, ne mojega sina, tega otroka. In v tistem trenutku je avto do smrti povozil tega otroka. Vidite, tako sem jaz rešil mojega otroka. To je grozno. No, mislim, to je pa bilo dovolj, da sem se popolnoma ločila od njih, ne? In takrat mi je Bog dal milost, da sem začela iskati. In sem iskala, kje bi našla kako molitveno občastvo, da bi se priključila. Ne? In potem gremo na dopust in najdem tam knjigo pri gospodu Fortuni. Najdem knjigo Msakija, karizmatična prenova, upanje za cerkev. Grem prvi dan, nisem imela denarja, drugi dan, tretji dan jo vzamem, sem rekla, Jezus, oprosti, jutri ti prinesem denar. Čutila sem, da moram to knjigo prebrati. In jaz prinesem to knjigo domov in jo preberem. In potem sem rekla, ja, Jezus, to je tisto, kar jaz iščem. Neko rešitev in tam je Bog povedal, da je dal rešitev za vse probleme, nam ponuja. Ne? In ko sem to prebrala, sem začela iskati. In seveda, nazadnje sem šla k našemu kaplanu, ne? Ker pač nisem bila navezana na našo cerkev. In je rekel, ja, veš, ravno, ja, ja veste, ravno to nedeljo grem v Ljubljano, v Črnuče. Tam je eno srečanje, pojdite zraven. Sem rekla, lahko greš moja sestra, pravi ja. In ko midve prideva na to srečanje, nič posebnega, nič, ne vem, nobenih ekstatičnih stanj in podobnega se ni dogajalo, tako kot si nekateri predstavljajo prenovo v duhu, ne? Da so to neki ljudje, ki živijo v zamaknjenju, pravzaprav v nekih halucinacijah in ekstatičnih stanjih, nič podobnega. Imeli smo najprej svetomašo in potem je gospod Marinko izpostavil najsvetejše. In potem se spomnim, da smo se postavili v krog, okrog oltarja, smo se prijeli za roke in se je začela molitev. V tistem trenutku smo midve s sestro doživele tako čudovit Božji dotik, da se to ne da povedati. Nekaj čudovitega, nekaj, kar Boža vse tvoje rane, jih celi, odpravlja vse tisto, kar je bilo hudega in trdega v tvojem življenju. Tako kot vsakikrat rečem, ni bilo lukne pravzaprav iz tere mi ne bi teklo, iz oči, iz nosa, iz ust, mislim, preprosto. To je ena taka sprostitev, da smo imeli premalo robčkov, da bi jih lahko uporabljali za vse tiste solze, ki so nama tekle z oči. Nisem vedela, da se to imenuje dar osvobojenja, pravzaprav, ne? Dar solza, ki te očiščuje. Jaz nisem vedela ničesar o prenovi, ne? In potem, ko smo šli domov, smo midve seveda takoj nagovorili našega duhovnika. Smo rekli, gospod, ustanovimo pri nas tako molitveno občestvo. On pa pravi, ja, samo kaj mislite, kdo se bi tega udeležil, ne? In potem pravi, ja nič, naša mama, moja sestra, jaz pa vi, pa smo štirje, ne? In potem pravi, v redu, dobimo se v četrtek. In četrtek mi je posebej ljub, mi smo ga ohranili vseh teh 21 let in vedno se srečujemo ob četrtkih, to pa ravno zaradi tega, ker je v teh prikazovanjih parelemonialu Jezus rekel Marjeti Mariji Alakok. Je rekel, moli z mano, posebej te prosim v noči od četrtka na petek, ker je to čas mojega največjega trpljenja. Nje je povedal, da je takrat trpel bolj, kot pa na križu. Ne? Takrat je rekel, takrat moli z mano in zato sem Bogu hvaležna, da nam je nekako pokazal in smo začeli z molitvenim občastvom ob četrtkih. In potem so se začele tako blismo, res, hvala Bogu, nam je Bog dal neko ponižnost. In smo začeli res tako s ponižnim srcem moliti in se nismo niti zavedali, da nam je Gospod že dal darove. Recimo dar odpiranja Svetega pisma. Mi v molitvi,
ki je pač, mislim, središče pravzaprav tega srečanja, je ravno Božja beseda. Slavljenje je Božja beseda v bratstvu, vsako molitveno občestvo, zanje je značilno, da med nami vlada bratska ljubezen. Ne? To ni neka hlinjena ljubezen, pa nismo skupina kot na avtobusu, ampak smo občestvo. Čutimo drug z drugim. Ne? In tudi molimo drug z drugim, molimo drug za drugega, molimo za ves svet. Naše glavno poslanstvo, recimo našega molitvenega občestva je, in to prosimo vsakikrat Boga, da se izpolni Božji načrt in da se zveličajo vsi ljudje sveta. Potem seveda dodamo še svoje prošnje in tako dalje. Ne? In potem nekega dne so bila vrata cerkve odprta in pride notena gospa. Bila je vinjena in to tako močno, da se je kar majala. Je rekla, se vam lahko pridružim. In mi smo jo res ljubeznijo sprejeli, smo rekli, seveda, gospa, izvolite, sedite med nas. In potem odprem svetopismo, ker je bila na vrsti Božja beseda. In ko prebiramo, bila je tako čudovita beseda, ki govori o tem, kako Bog ljubi človeka. Ne vem pa, kateri odstavek je to bil odlomek. In pravi, kako Bog ljubi človeka. Pravi, želim te dvigniti iz tega blata in želim ti dati srečno življenje in tako dalje, ne? In mi se nismo niti zauzeli, da je to res bila Božja beseda, dokler ona ni začela, gospa, to je za mene, to je za mene, to Bog govori meni. Ne, in tako Bog vedno po Božji besedi, če smo odprtega srca, govori nam vsem. Potem se je začelo našem molitvenem dogajati, ne, so se začele dogajati stvari, ampak kot sem rekla, bili smo zelenci, pa se nismo prav dobro spoznali na to. In Sveti Duh nas je tako napolnjeval, da vam povem, včasih nismo mogli zaspati. Ko je bilo molitveno občestvo ob 9:10 končano, če so bile počitnice, smo usedli v avto in smo se vozili po Pohorju tudi par ur. V radosti, slavili smo Boga in nismo mogli nehati, ampak v polnoči je bilo pač treba iti spat, ker je bilo treba iti drugi dan v službo. Jaz sem se bila, da je zmanjkalo bencina. ja, bi ga lahko. Omenila si, se pravi, prenovo v duhu nekje ta 90-ta leta. Jaz osebno zelo rad poslušam te, bi rekel, mogoče štajerske začetke tudi moče. Povej, kaj več, ne vem, če gledalci poznajo, recimo, Patra Vodeba ali pa s temi, s katerimi. Kako je to izgledalo takrat, ko ste vi to v bistvu vse na novo postavljali? Ja, bilo je pravzaprav zelo mrtvo. Čeprav prenova v Sloveniji se je že začela četrt stoletja pred prelomom tisočletja. Ne? Se pravi, tam 75. leta, ne? Je gospod Marinko začel s prenovo v duhu, pravzaprav v Kamniku je bil en taki prvi seminar, kjer so se spoznavali s tem, kaj to sploh je. Mislim, to je bila za nas culo kafrija, nismo poznali ničesar. Ne? Nismo vedeli ničesar, kaj to prenova v duhu sploh je. No, ampak mi smo prišli po tej poti, kot sem prej omenila, ne? Se pravi, po tej knjigi Msatkija, ne, karizmatična prenova upanje za cerkev, tako je rekel Janez 23. in je potrdil tudi Pavel 6. Tako da zaupam, tudi sadovi so resnično dobri in zaupam, da je to res upanje za cerkev. Seveda to ni samo karizmatična prenova, prenova v duhu, ampak je tu še veliko takih duhovnih tokov, ki jih je Bog obudil, tako kot jih pač obuja glede na potrebe cerkve, ne. In karizmatična prenova si prizadeva, da bi postala takšna, kot je bila prva cerkev. In prva cerkev vemo, da je bila zelo karizmatična. Če prebiramo samo prve odlomke, prva poglavja apostolskih del, recimo prva štiri poglavja, ne, tam vidimo, kako karizmatična je bila ta cerkev. Jezus je res hodil prej po svetu in je uzdravljal, osvobajal, učil in tako dalje. Ampak je rekel tudi, ne, poslal bom duha tolažnika, ki bo ostal vedno z vami. In ni rekel tako, kot nekateri mislijo, da je takšna karizme, da so bile dane za tiste prve čase. Ne, on ni dal roka trajanja Svetemu Duhu. Sveti Duh je brez roka trajanja. On ga je dal za vso večnost nam, dokler bo obstajal svet, bo Sveti Duh z nami. Če ga bomo sprejeli, seveda, ne? In vemo, kaj se je dogajalo po apostolih, ne? Apostolih. Čudovita znamenja in recimo Petrovo ozdravljenje hromega, to je eno od prvih ozdravljenj, ki so omenjena v apostolskih delih. Ne? Ko so se ljudje norčevali iz teh učencev, ne, so rekli, ja, napili so se novega vina, ko so sprejeli Svetega Duha in so bili tako polni radosti. Ne? In recimo so se dogajala ozdravljenja. Ne?
Pavlova. Vemo, da Pavel govori, da celo tisti, ki so se ga dotaknili po robčkih, po ne vem kakih stvarih vse, so se dogajala ozdravljenja tistih, ki so jim nosili ta blagoslov nekak doma. Ne? Mislim, vemo, da je to delo Svetega Duha. To ni bilo ne Petrovo, ne Pavlovo delo. Ne? To sta tudi ona dva povedala. Mi dva nismo Boga. Ne? To je delo Boga. Ne, in tako smo mi začutili, da je to tisto, kar je to pravo. To je bilo leto 90 in smo se začeli družiti v našem molitvenem občestvu in potem smo nekako čutili potrebo po povezovanju. Začela sem se vključevati v animatorsko skupino tu pri Patru Grafenauerju, ne? In Patra Vodeba, gospoda Vodeba nisem poznala, ampak mi smo takoj začutili potrebo, da bi bili bolj izobraženi na tem področju in smo to izrazili našemu kaplanu in smo takoj v naši župniji začeli za štajersko področje organizirati seminarje za v stilu prenove v duhu in smo povabili gospoda Vodeba. Ne? On je bil za nas pravo odkritje. Ne? Čudovite stvari so se dogajale in že na prvem tistem seminarju je recimo ozdravela moja mama. Ni, da bi konkretno molili za njeno ozdravljenje. Ne? Moja mama je imela tam enih 75 let, ko se je to dogajalo, 72, ne, 74, ko se je to dogajalo, ne, in je imela 70 let, je imela nočne more. Mi smo bili že navajeni, da je vsako noč mama kričala od stiske. In po tem prvem seminarju mi samo naenkrat opazimo, mama, ti nimaš več nočnih mor. In ona pravi, ja, se res. In res nikoli več ni imela nočnih mor. Ona je bila ozdravljena že samo od tega, da smo začeli moliti, da smo bili ponižni, želeli smo si, da bi počeli to, kar želi Bog. Ker Bog želi samo to, kar je v našo odrešitev in v našo srečo. Ne, mama je imela potem še kup ozdravljenj, ne, kup neverjetnih ozdravljenj, čudežnih ozdravljenj. Ne, mogoče se bomo o tem še kdaj pogovarjali, če bo prilika. Ja. Če bo prilika. Ampak ne, zanimivo, kar pa je bilo tukaj, kar se teh ozdravljenj tiče, da malce preskakujem. Ker to je bilo pa že v letu 90, ne, ko smo bili prvič na Trdifovem seminarju. Po tem seminarju začne recimo moja nečakinja moliti za ozdravljenje svoje mamice, ki je imela neozdravljive kolapse, strašne kolike in zdravniki tu niso mogli pomagati, zato ker ne moreš biti skozi pod močnimi analgetiki, ne? In tu ni bilo nobene pomoči. In ko ona enkrat leži tam v nezavesti, me ta mala kliče in z mamo seveda hitro greva tja in potem pravi meni nečakinja, takrat je imela 6 ali 7 let tu nekje. Ne? In pravi, jaz sem bila njena botrca, ne? Sem njena botrca in mi je rekla, botrca, kaj naj jaz naredim, da bi moja mama ozdravila? In jaz sem bila zelo presenečena in sem mislila, joj, tak mali otrok, kaj čem zareč takemu otroku? Doma smo sicer molili že takrat rožni venec, ne? Ampak sem mislila, kaj naj otroku rečem, da moli rožni venec. Pa sem potem rekla, veš kaj, jaz bi mogoče 9 dni nekaj molila gospodu in bi ga prostila za mamino ozdravljenje. Pa mi pravi, potem naslednji dan prijem tja, pa mi pravi, veš, nikomor ne povej. Jaz molim za ozdravljenje moje mamice. Ne, ona ni želela tega razglašati. Ona je želela samo prositi Boga za ozdravljenje. In od tistega trenutka dalje, je minilo zdaj 21 let, ona nikoli več ni imela nobene kolike, nobene omedlevice, ker je včasih preležala zelo, zelo dolgo v nezavesti od teh silnih bolečin. Ne? In tako je tak majhen otrok, ki se je odprl Bogu, naredil čudovito stvar. Ne? Tako da, mi smo po teh seminarjih se vedno bolj spoznavali s tem, kaj to karizmatična prenova je. Bog nas je tudi vedno bolj dvigoval, mi smo prosili Boga, hodili smo na ta velika srečanja, ne, to so evangelizacijska srečanja, ampak gospod Vodeb nam je rekel, to je tako, za priboljšek. Ne. Se pravi, ti hodiš tja, da spoznaš, zakaj sploh gre. Ampak, če ti želiš rast, moraš biti v molitvenem občestvu. In tako smo mi v Avstraliji hodili na velika karizmatična srečanja, ker so se dogajale fantastične stvari, dokazljiva ozdravljenja. Ne? Jaz ne govorim o nobenem ozdravljenju, ki ni dokazljivo. Ne? Tudi recimo tisto, ko je moja mama po totalni kapi in po Božji besedi Luka 4:38 vrstica, ko pravi, da jo Jezus sprejel za roko in je vstala in strigla, mama vstala in sredi bolnice, sredi noči vstala. Ne? Ampak o tem drugič mogoče, ne? Če bo prilika, kot sem rekla. Ne? In tako da mi je Bog dajal res čudovite milosti. Ne? Ampak milosti se niso dogajale samo na ravni naših življenj, pravzaprav našega osebnega življenja in doživljanja sveta, ampak nam je dajal tudi dar evangelizacije. Ne?
Meni se je začelo, jaz sem čutila tisto silno potrebo, da bi ljudem govorila o tem čudovitem Bogu, ki je spremenil naše življenje. Naša družina se je začela popolnoma spreminjati. Ne? Recimo ena sestra, ki je imela neko nezaupanje do prenove v duhu, ker je pač ni poznala od blizu, ne? So jo nekoč srečali neki ezoteriki in so ji prinesli evangelij za vodnarjevo dobo. Ne? To je evangelij, ki ga oni propagirajo, se pravi ne Jezuso. Evangelij, ne? In potem se je ona spomnila, kar smo mi govorili v prenovi. Ne? Tudi recimo naši otroci so Boga prosili za Božjo besedo po svetem pismu. Ne? In ona se tega spomni in ko ni vedela, kaj ne s tem pravzaprav naredi, ali je to res od Boga ali ne, odpre sveto pismo in pogleda odlomek in pravi. In prihajali bodo mnogi v mojem imenu to, da to bodo krivi preroki v tem smislu. Ne? V tem smislu o krivih prerokih. Ne? In je bilo tako jasno, Bog je dal besedo krivi preroki. Ne? Tako smo v našem občestvu doživljali, ne vem, čudovite, prečudovite stvari in ni večje stvari zame v mojem življenju, za katero bi se želela Bogu zahvaliti, kot je ravno to, da mi je dal to milost, da sem spoznala prenovo. Seveda, istočasno so se dogajale stvari na Kurešku, Marijino prikazovanje, Marijino povabilo k molitvi, ne? In tako smo se mi iz prenove tu zvesto vključevali. To molitev, recimo pred vojno, med vojno in še ko je tarajala vojna na jugu, mi smo organizirali 24-urno molitev, ampak ne enodnevno, se pravi 365 dni, 24-urno molitev. Ne? Zdaj, mi smo sicer zdaj v zadnjih letih s to molitvijo 24-urno smo nekako prenehali. Mislim, da smo imeli sredo, ne spomnim se točno, ne, in smo imeli točno določene ure. Ne. In jaz sem prepričana, če bi se takšna praksa uporabila v Sloveniji, pa da bi se nekaj ljudi odločilo, recimo pred najsvetejšim, molit za Slovenijo, sem prepričana, da bi se dogajali čudovite stvari. Tako kot nas je gospod Marinko povabo, recimo, ko sem začela jaz prenovo. Ne. Takrat sem jaz hodila ob nedeljah k maši, ne, in že takrat sem slišala od svoje sodelavke, ne, da sem totalno iz vrste, ne? Da sem fanatik, ne? Zato ker sem hodila vsako nedeljo maši in potem jaz slišim Marinka pravi, če želite rast, vsakodnevna molitev in seveda, če se le da, vsakodnevna sveta maša. In mene je to nagovorilo in imela sem milost in res od takrat hodim vsakodnevno k sveti maši. To je zame nekaj prečudovitega, prečudovit Božji dosik, srečanje z Bogom, ki je živi Bog v hosti in v vinu pred mano, ne? Živi Kristus. Recimo lahko bi rekli, Sveti Duh je isti včeraj, danes in na veke. Tudi vse to čudovite stvari, to sem se res spomnil, kot da bi se apostolska dela na novo ali pa na nek drugačen način obnavljala, bi rekel, v okrog Slovenski Bistrici in okolici. Pa recimo tudi, bi rekel, da Jezus živi v Evharistiji, ne, odlično. Samo me zanima, kaj pa recimo je Bog bil prisoten tudi na tvojem delovnem mestu, ne, ti si tam blizu financ, ja, tako je to tudi, bi rekel, lahko njegovo področje, mogoče še kaki, če poveš še kak dogodek iz tega. Ja, najprej, da ne bi bilo pohujšanje, moram nekaj povedati. Jaz sem v moji instituciji postila eni okrog 800, drugi pa tudi čez 700 ur mojega dela, trdega dela, na mojem delovnem mestu, ki jih nisem smela niti koristiti kot dopust, niti kot da bi dobila plačano ali kaj podobnega. In jaz sem rekla tako, sem rekla, Jezus, hvala ti za te ure, jaz ti jih darujem za to, da ti iz njih narediš nekaj velikega. In kaj je naredil Bog? Jaz imam stalen kontakt s strankami, oziroma vsaj imela sem ta desetletja, stalen kontakt s strankami in ko imaš poslovni razgovor, ti ne moreš imeti samo poslovnega razgovora, ker pred tabo ni računalnik, ampak je človek. Ne? Tako, eni se pogovarjajo o nogometu in tako dalje, ne? Meni so pa običajno ljudje začeli tožiti o svojih problemih. In jaz sem že pred tem rekla gospodu, sem rekla, gospod, jaz želim govoriti o tebi, o tvojih čudovitih delih, ampak ti mi daj neko znamenje. In gospod je res vedno meni dal znamenje, da sem razumela, kdaj lahko začnemo o njem govoriti. Ali je to samo ena, ne vem, floskola, ki jo je nekdo vrgo, ali pa res nekaj takega, o čemer bi se bilo treba pogovarjati. In sem rekla, gospod, darujem ti mojo malico in te pol ure se želim s tem človekom pogovarjati o gospodu, o tvoji rešitvi.
In res, pogovarjali smo se o poslovnih stvarih, ne? In potem so prišle na vrsto še osebne, ne? Ne da bi jih jaz izzivala, ampak tako spontano, ne? Veste, imamo te težave in one in tako dalje. In potem sem se vključila. Ne? In tako se spomnim, da je prišlo k meni nekaj ljudi, nekaj vodilnih, ki so zdaj že mrtvi. Od teh za tri vem, ki so mrtvi. Ampak vsi trije so se pred svojo smrtjo spreobrnili. Recimo, ena gospa mi je še 10 let po tistem, ko sem bila prvič pri njej, pa mi je začela tako tožiti, ne, in sem razumela, da se lahko v Bogu z njo pogovarjam. Sem prosila gospoda za besedo in sem odprla svetopisma, ne, in tista beseda je bila zelo trda. In rekla, Izrael, zakaj hočeš umreti? Ona mi je to besedo pokazala po 10 letih, jaz se je nisem več spomnila. Ne. Zakaj hočeš umreti? Ne? Zakaj hočeš? Jaz sem želel, da živiš v moji prisotnosti in tako dalje in tako dalje. Ne? No, in potem se je tudi njej odprlo in mi je povedala, ne, živela je v izven zakonske skupnosti, tisti posli, ki jih opravljala, niso bili ravno 100% čisti in tako dalje in tako dalje. Ta ženska se je spreobrnila, postala je vera, žena čudovitega zaupanja. Bog je sprejel njeno žrtev, ona je sicer umrla, ampak naredila je pa veliko dobrega. Postila je tisto izvenzakonsko skupnost, spravila se je z ženo tega izvenzakonskega partnerja. Ne? In pobotala se je vsemi, prosila za odpuščanje vse, ki so jo prizadeli in tako dalje. Ne? To je zelo pomembno, ne? Da se spravimo z ljudmi. De Grandi spravi odpuščanje, ozdravljenje. Ne? Se pravi, odpuščanje je predpogoj za ozdravljenje. Ne? Tako so se začele pač karizme potem odvija tudi v našem molitvenem občestvu, ne? Tudi drugi so začeli počasi evangelizirati, ne? In Bog je vedno dajal neke prilike, tudi preko interneta. Recimo preko interneta lahko evangeliziraš, ne? Internet ni zato, da se zmerjamo, ampak da se vodimo, če se le da. Sem hotel omeniti tudi gledalci, mogoče toliko ne poznajo, Majda je ena izmed večjih, kako bi rekli temu, braniteljic prave vere na nek način, ali pa recimo prinašaš v ta spletni prostor tudi neko luč, neko upanje, prinašaš Jezusa. Jaz včasih pogledam recimo ene tvoje komentarje in so kar... Dobivaš pa tudi veliko udarcev, ne? Ja, udarcev dobivam zelo veliko. Ampak meni je bilo čast, da me eden od teh spletnih časnikov povabo, če bi hotela biti njihov dopisnik. Ne? Ampak samo do tako dolgo, dokler se nisem preveč začela z vero nekak razkrivati, ne? Šlo je za neka domača zdravila. Jaz sem pristaš domačih zdravil, ampak brez ezoterike. Nobene ezoterike. Zelija, se nam pravi tudi Sirahova knjiga, ne? Pravi, tudi zelija vam je Bog dal, seveda, ne pripravljene tako, kot je homeopatija, ne? Ki je pripravljena po ezoteričnih načrtih, ne, z ezoteričnimi sestavinami in tako dalje. Ne. In sem napisala en članek, ko je šlo ravno za te gripe in te zadeve, ne, in sem napisala, vse sem napisala, kako si lahko tukaj pomagaš, pa si res srčno želim, da bi si ljudje s tem pomagali. Ne. In potem na koncu sem napisala še, mi kristjani pa seveda vsaki zadevi se priporočamo gospodu in molimo tako tudi za svoje ozdravljenje. Ne. In to jih je zelo nagovorilo, kar je pa mene presenetlo. Ne? Jaz sem pričakovala takrat udarec. Ne? Ampak tisti udarci so pravzaprav nekak tudi, bom rekla, dobivam krepčilo, mogoče v tisti, ki se z mano srečujejo na internetu, pa dobivam od njih privatna sporočila. Ne? Enkrat mi je eden napisal, to pa mora biti zelo hudo, kako ti to zdržiš? Sem rekla, z Jezusom. In res z Jezusom. Mislim, ne nosim tega jaz, ne? Preložite svoja bremena na moja ramena, pravi gospod. Ne? Če le hočemo, gospod, vsa naša bremena sprejema. Ne? In tako, kot sem rekla v tisti čudoviti podobi človeka, ki po smrti gleda svoje življenje in opazi v najtežjih trenutkih samo ene korake, ne? In očita Bogu, glej, ti si mi obljubil svoje prijateljstvo, ampak takrat, ko mi je bilo najtežje, so samo eni koraki v pesku, si je ta človek mislil moji. Pa pravi gospod, ja, zato ker sem te jaz nosil na rokah. Ne. In zelo si želim, da bi se mi vsi pustili tako nositi gospodu na rokah, da bi zaupali v njegov načrt. Gospod ima za vsakega človeka načrt, tudi vi za je, zdaj ne spomnim se točno odlomka, ne, ampak pravi tako, ne. Zate imam načrt, ne načrt nesreče,
ampak načrt sreče in blagostanja. In meni je Gospod neštetokrat dokazal, da misli resno in da izpolni svojo besedo. In bi bila zelo vesela, če bi dosegli to stopno zaupanja, da bi lahko zaupali Gospodu, ki bi uravnaval naše korake. In njegov načrt je res fantastičen. Presega vso našo domišljijo. Tako kot pravi Sveto pismo recimo o nebesih. Ne? Pravi, da nam je Gospod pripravil to, kar oho ni slišalo, oko ni videlo in človekovo srce ni prišlo. Se pravi, človek si niti predstavljati ne zna čudovitih stvari, ki jih je Gospod pripravil Bogu. In za vsakega izmed nas je prostor v nebesih, ki čaka nam. Amen, aleluja. Aleluja. Mogoče govorila si o blagostanju, pa zdaj ne vem, mogoče še imamo 5 minut časa, če bi se dotaknili te teme cerkev na Slovenskem v današnjem času ali pa prenova, ali pa recimo v čem ti vidiš to zdaj razliko, se pravi 20 let je eno obdobje rasti, omenila si Božjo besedo, slavljenje, znamenja, čudeže. Rekel, kak vidiš mogoče druge vernike ali pa tiste, ki so recimo šli na pot spreobrnenja ali pa ki so odrinili na globoko ali pa tiste, ki so še na nek način po 20 letih na istem. Ja, te ljudi, ki so po 20 letih na istem, zelo jih imam rada, res, Janez, ti povem, zelo jih imam rada in vsak dan prosim za nje. Pri vsaki sveti daritvi polagam v svet, vso vesolstvo na Božji oltar in prosim Gospoda, da odpre njihova srca. Zakaj? Zato, ker tisti vernik, tako kot sem bila tudi jaz, ne, ki dejansko ni živel svoje vere, ki ni imel zaupanja v Boga, ne, ki ni hodil z Gospodom v roki skozi svoje življenje, to je kot človek, ki je prišel na gostijo in je sedel za mizo in je imel zalepljena usta. Ni se mogel veseliti, ni mogel prepevati, ni mogel plesati, niti ni jedel od tistega vse, kar je dobri gostitelj z željo, da bi razveselil, da bi nekaj prijetnega pripravil temu človeku, ne, postavil pred njega. Ne. In tak je človekom, ki ne živi svoje vere. Ne. In jaz sem prepričana, da tako, kot se je Gospod dotaknil mene in mi je pokazal, meni je Gospod, takrat mislim dobro vsega, ne moram povedati, kar bi želela, ne. Ko mi je pokazal, ne, mi je pokazal Gospod dve poti, mi je dal na izbiro. Takrat, ko mi je bilo zelo težko v mojem življenju in sem iskala neko potešitev notranjo, ne, in je nisem našla nikjer. Ne. In začelo se je odvijati pravzaprav takrat, ko sem šla k spovedi, ko je bilo zelo hudo. In bi rada vsakega nagovorila, da sprejme to Božji nagovor. Recimo, jaz sem bila na nekem seminarju in mi je bilo tako slabo, da sem rekla, zdaj pa ne morem iti domov. No, in bi rada povedala, kak Bog vedno najde pot do človeka, ne? In sem rekla, nič, grem k moji teti, ki je stanovala blizu Tromostovja. In potem mi je bilo boljše pri njej, potem, ko grem domov, meni je spet slabo, slabo. In pridem blizu Stolnice in sem rekla, nič, bilo je po zimi, sem rekla, grem v Stolnico, da me vsaj kdo najde, če zdaj tu zune umrem. Mislim, tako mi je bilo strašno slabo, ne? In ko grem v Stolnico, vidim tam eno podobo Jezusa. Je pa imel trst v roki. Ampak meni se je zdelo, kot da bi gledal mene in bi mi rekel, hello, že dolgo se nisma videla. Kaj ne? V tem smislu sem začutila. In po tisto sliko zagledam vrsto ljudi, ki čakajo pred spovednico. Trije so bili, ne, takrat je bilo za mene to grozno. In grem tja in sem vprašala, kaj tu kdo spoveduje, ker nihče ni prišel iz spovednice, ne, 3 minute, ne. In mi pravijo, ja, gospa, nekdo je not, ne. In jaz se vseeno odločim, da počakam. In potem pridem na vrsto, to je bila fantastična spoved. Sem se zavedala vseh mojih stranpoti. Lahko rečem samo to, da ko sem prišla iz spovednice, ni bilo nobenega več. Pol si lahko mislite, koliko časa sem bila v spovednici. To je bil milostni čas. Takrat mi je Bog dal spoznanja. V tem smislu, res, hodila si po krivi poti. Ampak v Svetem pismu Gospod pravi, tvoje grehe, seveda tiste, ki jih Bogu izročimo, ne, pravi, vržem čez ramo in se jih ne spominjam nikoli več.
In to mi je dal Bog spoznati. Jaz sem tudi zelo obžalovala vse tisto, kar je bilo narobe v mojem življenju, ampak tu se je začela rast. In tako kot sem rekla, ne, potem posem se je začelo pri meni odvijati. Ne, in potem smo našli molitveno in tako dalje in tako dalje. Tako da se Bogu zahvaljujem za ta zakrament. Mnogi pri tem zakramentu tudi ozdravijo, ne samo duhovno, tudi čustveno, pa tudi telesno. Imaš še mogoče en pripravljeno kakšno zaključno misel za gledalke, za gledalce? Ja, vem, kako krvava je bila moja pot od tistega brezupa in nepotočenosti do te radosti, ki v mojem srcu nikoli ne mine. Zato bi rada vse gledalke in gledalce spodbudila, da si morda pogledajo Jobovo knjigo. Začet z 5. poglavjem Sreča v Bogu. Tam ti vse pove, jaz pa bi šel k Bogu in bi svojo zadevo predložil Bogu, ki dela čudovite stvari, polne čudežev brez števila, nadaljuje in potem konča. To spoznajte v svoje dobro. Draga sestra, dragi brat, rada bi te nagovorila še z 2 odlomkoma iz Svetega pisma. To je odlomek iz Sirahove knjige, iz 2. poglavja, ki pravi tako. Vrzimo se v roke Gospodove, ne v roke ljudi. Zakaj, kakršno je njegovo veličastvo, takšno je tudi njegovo usmiljenje. In potem nas v 10. poglavju Rimljanom 3. vrstica bodri in pravi takole. Kdorkoli bo klical Gospodovo ime, bo rešen. In draga sestra, dragi brat, želim ti odrešenje zdaj in takoj zate in za vse, ki jih ljubiš. Draga Majda, mi se zahvaljujemo tebi. Veliko je bilo še, glede na ta najna vprašanja, ki smo se jih zastavila, se še praktično 3 področij sploh nismo dotaknili, tako da upam, da boš v prihodnjih mesecih še kdaj z nami tukaj kot gost v studiu in nam boš res približala živega odrešenika Jezusa Boga, ki deluje, ki je deloval in bo deloval še naprej. Vam, spoštovane gledalke in gledalci, pa želimo lep preostanek dneva. Ostanite z nami, lahko nam tudi pišete v studio televizije Exodus. Hvala vam za vašo pozornost in nasvidenje.